Katere so po vašem mnenju ključne težave, ki pestijo mlade v današnjem času in na kakšen način lahko kot predsednik države pripomorete k reševanju teh težav? Jaz mislim, da je večino mladih ljudi ne strah, ampak skrb glede negotove prihodnosti. In ni čudežnega zdravila za to. Moj predlog je, da skupimo vsi skupaj, da stopimo vsi skupaj, tudi mladi ljudje, in da skupaj dosežemo nepredstavljivo. To pa je, da iz krize naredimo priložnost. Kako lahko Sloveniji mladi vplivamo na našo skupno prihodnost in kdaj smo dovolj zreli za to? Jaz mislim, da ste že zdaj dovolj zreli. Vsak, ki si postavi to vprašanje, je že zrel. In s tistim talentom in znanjem, ki ga ima, je absolutno nezamenljiv. Vsi skupaj potem pa lahko zmoremo. Samo znanje, talent, potem pa še trud. To pa prije z leti kasneje. Kako udeležba na volitvah lahko vpliva na kakovost našega življenja? Zakaj bi se mladi sploh udeležili volitev? Če ne bodo, potem bodo tisti, ki se udeležijo, odločali na mesto njih. Jaz mislim, da si to pravico že smejo vzeti, da pridejo in povedo z glasom, kaj od prihodnosti pričakujejo. Neko sporočilo imajo priliko poslati, ne zamudite priložnosti.